Vidim te knjige, ki sem jo pisal 15 let. Zbiral sem tudi anketne vprašalnike. Pel nisem ženska želja, bi ta knjiga morala imeti naslov, pa sem bil obljuden, obzirni. Dejte mir! Halo? Ne, lahko... Kultura pa... Varnostnike imamo tudi policaje, sam jaz sem moje fene. Naprosil, da so kulturni. Ker mladi, lejte, problem mladih je, da nimate še moralne razsodnosti, ki vam bi jo moral oče usiliti, predvsem za moški govorim. Ženske ste malo bolj... Izvoljte. Spoštovani, knjižnica M je organiziral to v kulturnem duhu različnih mnenj in dokler bo mir v dvorani, komor ni všeč, lahko brez težav odide. Dokler bo mir v dvorani, bomo to tolerirali, ko pa ne bo miru, bomo pač dvorano mogli sprazniti. Komor ni do tega poslušanja, lahko mirno odide. Knjižni sejem je odprt za vse, dokler nekaj ni prepovedano, je dovoljeno. Prosim, da spoštujete pravična mnenja in pustite, da je predavanje teče nemoteno. Niso me zrešili ljudi po kompleks in nimajo moralne razsodnosti. In kaj jaz očitam feminizmu? To, da skozi pristojek, privesek, organ več, kot je rekel Lacan ali pa Freud, ima sposobnost dajanja, je aktiven, je rekel Freud, dajajoče, ženske če način napadanja. Filozofska fakulteta je organizirala konferenco Filozofija in šport. Jaz sem bil plenarni predavatelj. Odpovedali so konferenco celo, zaradi tega, ker sem bil jaz predavatelj. Ministrstva imajo razpise, ki sem jaz zmagal kot najboljši predavatelj. Najvišje ocene sem imel. Jaz ne smem predavati, zato, ker sem predober. Ker ljudi je treba izolirati od vednosti, gospodari vednosti. Selektivno spuščajo informacije med študente. Selektivno. Tiste resnice, ali pa znanja, spoznanja, ki jih je Freud dal v humanistiko, družboslovje, te ne smejo priditi v ortodoksni obliki med študente. Študente, sorry, imate oprane možgane. Zato, ker niso vaši profesori, profesori, ki bi podajali znanja, ampak so ide... Ne. Naj pove. Ne, mi pademo na isto raven. Bom jaz zobe stisnil, izvolite. Dajte se na tega, kad se mi dere, da ne grem ven.
pa na svojo gospod, ki me nekaj objema, tukaj pa nekaj, da bi šla na problem. Jaz ga zastavam vprašanje. Sem ga hoče zastaviti, ste me motili. A to je kulturno. To je pa premjerno. To je pa premjerno. To je bil prvi. To je prvi premaknu. To je prvi. To. Debil, to ne moš mi. Vprašanje številka ena. Zdaj, pomenili ste vaš obisk v kavarni Open. Kafe Open. Tako, kavarna Open. Zdaj, vi tam niste bili vabljen kot gost, ne? Vi ste kar vletni. Crvič, tankar se vrti v grobu. Gospod Crvič, vas lahko nekdo na 220. Tam je Boštjanem Turk. Bo takoj gospa še temle le, pa še bo temle le v gornje. V kateri knjigi je prepovedana ta beseda? In je ta beseda... V kateri knjigi je prepovedana ta beseda? No, kako je se za kulturo, gospod? Kako je? Vi se za prvo knjigo. Ok.